V Mestni galeriji Ljubljana smo pripravili pregledno razstavo Akademske kiparke Dragice Čadež. Razstava je do sedaj najobsežnejši pregled njenega dela, nekje od začetka ustvarjanja, torej od minimalizma, ravno v tem prostoru se nahajajo ta dela, in pa do zadnjih stvaritev iz leta 2020, torej iz obdobja, ko se avtorica ukvarja z lesom in pa z keramiko. Razstava ima vse naslov Les, zgodbo o lesu in glini in nekako zelo precizno, sistematično izpostavi vsa najpomembnejša dela, zbrana dela, ki nekako prezentirajo določene stopnje kiparkinega razvoja, ustvarjanja. Se pravi, vse tisto, kar je v teh desetletjih z veliko srčnostjo in pa z veliko ustvarjalno energijo in močjo naredila v lesu in seveda v glini. Torej v materialih, v obeh materialih, ki jih zelo dobro vlada, pozna in razvija svoje podobe oziroma podobe, ki so blizu, torej podobe povezane z naravo, podobe povezane s figuraliko in podobe povezane s prostorom. Namreč kiparka zelo natančno oblikuje prostorske postavitve in seveda tudi skulpture, ki se prilagajajo prostorom predstavljanja ali pa ga na nek način nadaljujejo iz cikla v cikl, tako da sledimo izbranim ciklom tudi na tej razstavi in nekako lahko se prepustimo v avtoričenem ukvarjanju v lesu, v glini, z vso ljubeznjo, ki je prisotna v teh delih in seveda z občudovanjem. Namreč vsaj po mojem mnenju gre za kiparko, ki je razvila zelo celovit opus, zelo natančno urejen opus z neko, skoraj bi rekel, študijsko noto, ki je prisotna v teh delih. In seveda to se vidi tudi v povezavi z njenim osebnim, se pravi z njenim strokovnim delom, namreč kot profesorica za kiparstvo, kot prva docentka za kiparstvo v Sloveniji je nekako uspela povezati tudi to njeno ustvarjanje in pa didaktično pedagoško delo. Tako da tudi postavitev, ki je pred nami, je zelo na nek način sistematično postavljena, hkrati pa lahko sledimo potovanje skozi skulpture, lahko sledimo potovanje skozi ustvarjalnost, ki jo je kiparka v teh, recimo, v sredini 60-ih let pa do danes prikazala in nekako v slovenskem kulturnem prostoru izpostavila na največji možni način, torej za razstavo, pregledno razstavo v Mestni galeriji Ljubljana. V tem prostoru so moji začetki minimalizma oziroma konstruktivizma. Po formavi v Kostanjevici sem začutila les, kako se da tudi v sodobnejših manirah, bi rekla, izražati na en sodobni način. Sledili so geometrijski simboli, grajeni simboli, grajen les, sestavljen les. Tukaj že s pridom uporabljam tudi motorno žabo. Začenjajo se te strukture, ki kasneje postanejo nekakaj začetni znak. Asociacija na Pompeje, to je pa ciklus, za katerega sem dobila nagrado Prešernova sklada. To so predvsem živalske figure, psi, jasno je pa vključena tudi človeška figura. Ciklus vrat. Imam cel ciklus vrat, tukaj so predstavljena tale velika monumentalna. Ideje izhaja iz egipčanskega nagrobnega kiparstva, kjer pomenimo vrata izhod iz to stranstvo v ono stranstvo. E
Tukaj sem raziskovala možnost oblikovanja lesa, če je znotraj države še bliž več teh ploskih form. Ponazorila sem, to se pravi, da ciklus ima naslov reminiscence, reminiscira gost, človeško figuro, bivanje, narava, soodvisnost eni od druga oziroma sobivanje. Ciklus olesnele sence, to je pa prehajanje k figuraliki, ampak spet je figuralika dobije nov manto, to so sence, olesnele sence, s temi pa ustvarjam prostor, pa neko sožitje med figurami. Skušala sem tudi varianto v manjšem formatu in poskušala dobiti sence s tem, da mi zanimam prosto, kako se dobi senca, kaj se dogaja s to senco, tako da je figura drugotnega.